Živjo, moje ime je Petra Pšeničnik in sem specialistka za digitalni marketing. Moje področje je, da ugotavljam, kako potencialnega kupca spremenim v kupca. Se pravi, osebo, ki se prvič sreča z blagovno znamko oziroma s podjetjem, kako ga pripelje čez prodajni proces, da dejansko naredi akcijo, katero jo želim. Jaz se ukvarjam bolj z podzavestjo, katere so tiste besede, katere so tiste barve, ki vplivajo, ki odločajo, ali bo kupec šel čez prodajni proces in naredil akcijo ali ne. Žan Nekrep je ena super oseba. Mi da se poznamo sicer že zelo, zelo, zelo dolgo časa. In bom rekla, da sem obiskala njegove delavnice in sem bila maksimalno zadovoljna, zato ker mi je všeč, da poleg znanih osebnosti, ki jih je že pripeljal, pripelje tudi ljudi, ki niso znani, ampak imajo ogromno, ogromno nekega znanja, ki je včasih vredno veliko več, kakor mogoče znanje neke znane osebe, ki ima že neke izkušnje z govorništvom in tako. In te osebe so potem, bom rekla, res pač so preizkusili določene stvari in potem to znanje delijo z nami, z poslušalci. Tako da, če razmišljate o tem, ali bi se udeležili Žanove delavnice, ali boste dobili toliko vrednosti za svoj denar, vam toplo, toplo polagam na srce, dobili boste še več, kakor boste dejansko vložili, ker Žan se maksimalno potrudi, da pripelje res, res, res odlične goste.